Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni. Vabljeni k ogledu oddaje Dogodki. Slovesno prireditvijo so na Biotehniški šoli Rakičan počastili 80 let delovanja te srednješolske ustanove, ki je kot taka osrednja na področju kmetijstva za celotno pomursko regijo. V Rakičanu so na Biotehniški šoli slavnostno počastili visok jubilej 80 let delovanja te srednješolske ustanove. Ena od najstarejših srednjih šol v deželi Obmurje je bila ustanovljena leta 1938 in je osrednja vzgojno-izobraževalna ustanova na področju kmetijstva za celotno pomursko regijo. Zagotavljajo in izvajajo izobraževalen proces v vseh programih, njihovo poslanstvo pa zaobsega tudi partnerstvo z lokalnimi skupnostmi ter omogočanje uspešnega vključevanja v okolje dijakom, ki končajo šolanje. O pomembnosti šole v lokalnem okolju ter tudi širše nam je Simona Potočnik, ravnateljica Biotehniške šole Rakičan, povedala. Biotehniška šola Rakičan kljub častitljivim 80. letom, ki jih danes praznujemo, obeležujemo, ima nedvomno izjemen pomen v naši pomurski regiji. Vse je regija, ki je nekako najbolj kmetijska, najbolj poljedelska in ponosna sem, da smo vzgojili že veliko, veliko mladega kadra, ki so uspešni prevzemniki, nasledniki kmetij, tudi zaposleni uspešni na kakih firmah, tako da zagotavljam in trudila se bom, da bomo tudi v prihodnje izobraževali kvalitetno, kakovostno in predvsem vzgajali mlade v duhu kmetijskega poklica. Smo šola v tej regiji, ki opravlja tako poslanstvo, se pravi poslanstvo pridelave hrane ali pa poučevanja na tem področju. Jaz tudi večkrat rada omenim, da smo valilnica ali pa inkubator mladih kmetovalcev, saj na mladih svetstvu stoji in naše kmetijstvo v pomurskem prostoru in pomurski regiji moramo ohranjati, tako da pokrajina ne bo zaraščala, da bo pokrajina vzgled in v ponos nam vsem. Vlogo šole skozi 80 let delovanja in izobraževanja ter v poslanstvo danes in jutri je v svojem govoru poudaril slavnostni govornik na prireditvi dr. Jože Podgoršek, državni sekretar na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije, za TVAS pa povedal. Slovenija potrebuje kot država, kot lepa pokrajina za razvoj ostalih gospodarskih panog urejeno, trajnostno urejeno slovensko podeželje. In to lahko naredijo predvsem tisti, ki na tem podeželju živijo, ki ohranjajo pokrajino takšno, kot je. Torej, tisti kmetovalci, ki se ukvarjajo s rastlinsko pridelavo, torej naši slovenski pridelovalci hrane, tudi gozdari, lastniki gozdov, da vendarle ohranjamo trajnostno, oziroma da vendarle trajnostno gospodarimo s temi zemljišči na ta način, da bodo tudi zanamci ostali takšni, kot so. In tukaj je poslanstvo te šole za to regijo, to pokrajino, izjemno, ker kdo bo delal to, kar si želimo, da bi bilo narejeno? Mladi prevzemniki kmetij, na njih lahko gradimo novo zavest, novo potrebo tudi po pridelavi neke stabilne hrane, s katero si bomo zagotovili tudi prehransko varnost v naši državi in zato je res iskreno začastitati tej šoli, ker se že 80 let trudi do tega, da bi ohranjala to svoje poslanstvo, predvsem pa, da bi mlade navdušila za to, da bodo kmetovali, torej, da se bodo ukvarjali s poklicom, ki zaenkrat v naši družbi še vedno ni zares cenjeno. Področje vzgojno-izobraževalnega delovanja šole je med najperspektivnejšimi področji v prihodnosti Slovenije in Evrope, saj znanje, ki ga pridobivajo slušatelji, posredno podpira tudi druge gospodarske panoge. Zeleni turizem, kulinarična dediščina. Slovenija bo leta 2011 prevzela gastronomsko, bo postala gastronomska regija Evrope in želim si, da bi vse te svoje naloge opravili res s hrano predelano v Sloveniji, predelano v Sloveniji, torej s tistim, kar mi znamo narediti, kjer smo res dobri, ker bomo s tem svetu pokazali in tudi Slovencem pokazali, da je slovenska hrana izjemne kvalitete, kakovosti, varna in tako naprej. Skratka, tukaj si moramo privoščiti veliko sodelovanja med različnimi panogami. Na Biotehniški šoli Rakičan so ponosni, da zraven strokovne izobrazbe dijakom posredujejo tudi življenjske izkušnje, spoštovanje tradicije in človeške vrednote.
To je neprecenljiva kvaliteta te ustanove, kar je ocenila tudi Elvira Šušmelj, direktorica direktorata na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport Republike Slovenije. 80-letnica je vsekakor jubilej, ki si zasluži svojo pozornost. Kaj ti res pove, da ni slučaj, da neka institucija obstaja toliko let. Tu je v 80-ih letih zagotovo obilica predanega, strokovnega in požrtvovalnega dela celotnega kolektiva. 80 let obstoja neke institucije, še posebej šole, pomeni, da je za njo dolgo obdobje kvalitetnega dela. To je dogodek, ki kot rečeno zasluži svojo pozornost in šola pa seveda ni samo izobraževalna institucija, ampak je tudi vzgojna. In zagotovo celoten kolektiv iz leta v leto, iz šolskega leta v šolsko leto prenaša na mlade generacije svoje znanje, izkušnje, dobre prakse in jih vzgaja v duhu spoštovanja soljudi in narave, ki nas obdaja. Ob tem je še dodala, da ni pomembna velikost šole oziroma število dijakov, ki jo obiskujejo, ampak njena pomembnost v lokalnem in republiškem merilu. Če bi ocenjevali samo po številu dijakov, potem biotehnična šola Rakičan sodi med manjše slovenske srednje šole. Ampak ni edina po takšnem številu dijakov. Pravzaprav to, da imamo v slovenskem prostoru, slovenskem srednjem šolstvu velike razlike po velikosti v smislu števila dijakov, je pravzaprav samo še ena specifika in pestrost tega celotnega sistema. Vsaka šola je na svojem področju in v svojem okolju bogatstvo in pa pridobitev za sebe. Slovesnosti so se udeležili številni predstavniki lokalne skupnosti iz politične, gospodarske in izobraževalne sfere ter nekdani zaposleni in dijaki šole. Ob tej priložnosti je podžupan mestne občine Murska Sobota Boštjan Berlak v imenu mestne občine Murska Sobota podelil priznanje za 80-letno uspešno delovanje te srednješolske ustanove. V kulturnem programu so sodelovali glasbeniki Marko Bande ter dijakinje in dijaki biotehniške šole Rakičan. Po prireditvi so si gosti na prostem ob šoli ogledali jesensko razstavo Zdarovi jeseni ter izrekli čestitke slavljenki za njen 80-letni jubilej. V Gornji Radgoni so slovesno prireditvijo namenu predali novo potko za pešce, ki poteka med osnovno šolo in pokopališčem ter se nadaljuje v središče kraja. Pri pokopališču v Gornji Radgoni so v okviru občinskega praznika minulo sredo namenu predali novo potko za pešce, ki povezuje spodnji del kraja s pokopališčem in osnovno šolo. Tam je pretok oseb vsak dan precejšen, zato je bila obnova potke nujna. Gre za vendarle posodobitev poti v šolo, varne poti v šolo. Otroci prihajajo sicer tudi s pomočjo staršev, malce bliže šole, ampak vendarle velika večina teh otrok pride z avtobusnim prevozom in potem gre peš sem do osnovne šole, pa tudi tisti, ki živijo tu in hodijo peš v osnovno šolo, hodijo po tej poti zlasti spodnjega dela mesta, teh pa tudi ni malo, gre vendar le za dokaj veliko naselje na tratah, ki je tako ali drugače zdaj preko te poti povezano, tudi na veliko bolj varen način. Prej je bila pot v makadamski izvedbi, en del te poti je bil pa že star, ponošen, če bi smel tako reči, tlakovec skrhan in tudi že nevaren, tako da z tega zornega kota je ta pot izjemno pomembna, ker če se pogovarjamo o tem, da na mladih svet stoji, pa ponavljamo to vsakokrat, ko se srečamo s komerkoli, potem to vendarle v tem trenutku ni floskol, ampak je nekaj, na kar stavimo, da bi naši najmlajši prišli varno v šolo in takrat, ko se pogovarjamo o tem, seveda nobenega evra ne sme biti škoda. Vsaka taka poškodba na cesti mladega človeka je bistveno bolj usodna in bistveno bolj zaznamuje življenje, kot če se to zgodi nam starejšim, tudi drugače znamo dojemati, ker je tudi kaj hudega sestavni del življenja, naš mladi rod pa vendarle ima še vse pred sabo in je prav, da poskrbimo za njega, da vendarle pride v tista zrela leta, ko bo pričel delati in ustvarjati zdrav, pripravljen na to, kar ga čaka, tako kot smo morda v nekih drugih časih imeli možnosti, mi seveda malce drugačne, pa vendarle. Lahko samo povem, da ta potka velika pridobitev, predvsem za našo krajevno skupnost, ki tudi
ima preko, se pravi, celotno pokopališče. Stara potka je bila že v zelo bogem stanju in predvsem je pomembno, ker po tej potki vsak dan prihaja na stotine otrok v našo šolo. Potka je bolj varna tudi za starejše ljudi, ki se tukaj sprehajajo. Je prejšnja potka iz teh kock bila že dejansko zelo nevarna in to je sedaj, hvala Bogu, dvignilo nivo varnosti za ljudi, ki je kar močen pretok tukaj. Ob priložnosti predaje potke svojemu namenu so pripravili tudi krajšo slovesnost. Seveda, kot že slišite v ozadju, bo tudi majhen glasbeni vložek. Otvoritev se začne z nagovorom predsednika krajevne skupnosti, se pravi mene, pol na to je govorec naš župan Stanko Rojko, na to se prereže trak, se pravi uradno se potka odpre in na to še en glasbeni vložek in bolj kot ne je to to. En del sredstev za novo tlakovano pot je prispevala občina, preostali del pa je bil sofinancerski, dela je izvajal domači izvajalec. Ponavadi župan ne ve točno, koliko je pot dolga, ne, nekaj 100 metrov, ampak ve, koliko stane. To je čitar nikoli vrlina številke, se pravi, niso številka moja vrlina, ampak kakorkoli že nekaj čez 83 tisoč evrov je stal celoten projekt. Najbolj pomembno pri tem pa je, da smo uspeli pridobiti sofinancerski denar in da je le manjši del prispevala tudi lokalna skupnost in to je bilo tisto, kar smo skoč govorili, ko smo sprejemali posamezne proračune, da moramo vendarle biti projektno naravnani in takrat, ko se pojavi določen razpis, imeti pripravljene projekte in eden takih je bil ta, to je varna pot iz avtobusne postaje do osnovne šole, do pokopališča in še kam vodi lahko ta pot. Tednost teh del je taka, da moramo imeti objavo na portalu, torej presega tisto vrednost do 40 tisoč evrov brez DDV-ja, ko je mogoče izvesti preprosto javno naročilo s poenostavljenim postopkom, tako da tu ni nobene možnosti, da bi kakorkoli pri samem izbiranju izvajalca bilo kaj narobe, imamo zelo dobro ekipo, ki natančno bdi nad tem. Res pa je, da takrat, ko so večji projekti na mizi, ta ni taki, dobimo tudi potem lahko revizijske postopke, ki nas jih nikoli ni bilo strah. No, ampak izvajalec, ki zmore storiti marsike v naši občini, je tudi to pot dal konkurenčno ponudbo in zato smo mu oddali to delo in držal se je v bistvu dogovorjenega na eni strani kvalitete del, na drugi strani pa tudi roko, kar je zelo dobro, ker pozno v jeseni bi ta dela bila še težje izvedljiva in na zadnje bo tudi ta zeleni del ob robote potiše uspel vse malo, preden pride do močnega jesenskega deževja minimalno zarasti, tako da z tega vidika je meni všeč, da je temu tako. Kot je povedal predsednik krajevne skupnosti Gornja Radgona, so si za novo pot prizadevali že dalj časa, letos se jim je želja tudi uresničila. Vendar pa imajo tudi za v prihodnje nekaj načrtov, ki jih želijo realizirati. Prizadevanja so sicer bila, ampak rekel, občina je bila je zelo poslušna predvsem na želje krajevne skupnosti, tako da, ko smo enkako se zadevo prišlo, pa to je kar se je zadeva relativno hitro uresničila. Plani seveda so, ampak letos so pred nami volitve, se pravi, tudi krajevna skupnost se bo na novo postavila. V vsakem primeru plani so, predvsem je urejanje pokopališča, kaj se tiče krajevne skupnosti. Ogromno smo že postorili, kompletno vežico smo na novo prepleskali, kompletno obzidje je bilo obnovljeno, potke po celotnem pokopališču so bile obnovljene, nove klopi smo nastavili, tako da plani so. Seveda v samem mestu je pa še tudi ogromno za postoriti, predvsem tudi na področju samega tudi cest, ampak tudi ogromno se je že naredilo, na primer včeraj smo imeli otvoritev pasjega parka, se pravi z naše štirinožne prijatelje imajo sedaj svoj košček v tej Radgoni, kjer lahko pridejo lastniki psov, jih miro spustijo dol, lahko tam se igrajo. V ponedeljek je bila otvoritev elektropolnilnice, se pravi za elektroavtomobile, prvo leto je celo polnjen elektroavtomobilov za ston. Seveda plani so, probamo pač z omejenim proračunom, kakšen je, narediti kar se da čim več. To je bilo vse, kar smo vam pripravili za tokratno oddajo. Ostanite v naši družbi tudi v prihodnje, pa lep pozdrav!